Andres, dobrodošel v Olimpiji, dobrodošel v Ljubljani. Kako se počutiš? Hvala, ja, vesel. Že ta mesec sem že čakal, da se te papirje štimajo tam v Argentini, zato sem zelo vesel, da sem tukaj. Ja, soigralci so zelo odlični fantje, so mi tudi govorili po angliško, po hrvaško, slovensko, po svetu, ne, tukaj fantje, ampak zelo dobro. Ja. Slovenščina kar dobro, kar gre doma v Argentini. Govorimo po slovensko, se potrebujemo, da govorimo. Po angliško tudi malo približno govorim, razumem nekaj, ampak govoriti mi malo košta, ampak samo kaj že zmeni tako. Kaj si pred samim prihodom k Olimpiji vedel o Ljubljani, kaj si vedel o Olimpiji? No, sem govoril z Mladenom Rodonjo, ne? Mi je malo razdelal svojo štorijo, zgodovino v Olimpiji. Ne, sem gledal tudi kakšne tekme iz kompjuterja, ne? Tako da, ne, vesel, ne, da sem tukaj. Imel si čas tudi že spoznati samo mesto, Ljubljano. Ja. Kakšen občutek si dobil, kako všeč ti je? Ja, čeprav sem jo že poznal. Sem šel z družino, z šoljo tukaj v Slovenijo. Zdaj sem malo pokazal, kakšen bo ta štadion, tam, ki treniramo, je zelo lepo tukaj. Si napadalec, ampak kakšen tip napadalca? Kaj lahko navijači Olimpije pričakujejo od tebe na igrišču? Sem lahko močan z glavo, sem visok, imam fizično, sem v redu, sem hiter. To lahko čaka od mene, pa tudi kakšne gole, upajmo. Andres, najlepša hvala in srečno.